Tudi občina Komenda, gospod župan, sodeluje na 21. jesenskem kmetijsko-obrtnem sejmu v Komendi. Ja, lep pozdrav vsem gledalcem in gledalkam. Tudi občina Komenda sodeluje z svojimi podjetniki, privatniki na sejemskem prostoru. Odločili smo se v preteklem letu, da bomo enega od sejmov, ker vemo, da potekata dva sejma, spomladanski in jesenski, enega bomo skoristili tudi za promocijo naše občine, naših obrtnikov in smo jim omogočili razstavni prostor po znižani ceni, tako da se lahko predstavijo z svojimi dejavnostmi in svojimi deli, ki jih upravljajo. Tudi vi ste se sprehodili po tem sejmu, kakšna je vaša ocena? Ja, sprehodil sem se sejma celega, še nisem pregledal, ker je res dejansko je sejem vsako leto na širšem območju, vedno več je razstavljavcev, hvala Bogu. In tudi če dalje bolj urejen je. Če dalje bolj urejen, bom rekel, ne bom kritiziral organizatorja, ne bom ga niti pohvalil, čeprav sem že večkrat rekel, vsako leto je boljše in pričakujem, da bo enkrat, da bomo res dosegali vrh te organiziranosti in vseh zadev, ki sodijo v samo sejemsko prireditev. Hvala vsem, ki to pripravljajo, res je, vsako leto je boljše, ali pa vsak sejem se nekaj popravi, ne vsako leto, se pravi dvakrat na leto. Vsakič je nekaj dodanega, tako da na tem področju moramo biti oziroma sem zadovoljen kot župan in tudi kot občan te občine. Sami razstavni prostor je res velik, razstavljavcev veliko, materijala, opreme, orodja, karkoli si človek, bi rekel, zaželi, si lahko najde na tem sejmu, zato so vsi dobrodošli na tem sejemskem prostoru. Torej bo sejem Komenda imel veliko in pomembno vlogo tudi v prihodnje v okviru vaše občine. Prav gotovo ima, ta obe sejemske prireditvi velik pomen za občino v smislu promocije občine širom Slovenije, širom Evrope. Res je, da je v tistih treh dneh, ko je sama prireditev, malo večje število ljudi v naši občini, vendar za brez nuje se še čevelj ne obuje, tako da je za določene stvari treba tudi malo potrpeti, zato vsakič prosim občane za strpnost v teh treh dneh. Vemo, kaj se jim posledično pomeni za vse nas, ne samo za občino kot stavbo občine ali kot objekt občine, ampak tudi za vse občane, ker kamorkoli prideš, če te kdo vpraša, shodci, poveže s tiskom, a to je pa tam, kjer je sejem. Potem smo znani. No in hvale vredno je tudi, da je poskrbljeno za parkirišča in to brezplačna. Ja, res je, parkirišča so, brezplačna parkirišča so, čeprav se pogovarjamo oziroma bomo delali na tem, da bi bilo čim več teh parkirišč oziroma parkiranih vozil umeščenih v območje poslovne cone, kjer ima organizator idealno urejeno z brezplačnim avtobusnim prevozom, krožnim prometom, da lahko vsi obiskovalci parkirajo tam, kjer je res veliko prostora za parkiranje, da ni promet po ulicah v samem naselju Komende. Hvala Bogu nam zaenkrat služi še vreme, da se lahko parkira tudi po kmetijskih zemljiščih in tudi na tem segmentu smo se pogovarjali, se pogovarjamo z organizatorji in z vodje redarske službe in pričakujem, do sedaj mi organizatorji niso še razočarali, pričakujem, da bomo to vsakič malo dodali, kot sem rekel, vsakič malo dodali in upam, da bomo kaj kmalu tudi dosegli plato pri tem organiziranju, pri teh dejavnostih. Skratka torej, sejem naj bo živ. Sejem naj bo živ. Še tri dni, pa potem naslednje leto zopet. Hvala lepa in lepo zdrav. Hvala tudi vam.